Ja, siguran. Tekmo smo spet slabo začeli, nimo dost čvrstine v naši igri. Sigurno smo še v tej fazi priprav, da to sigurno še ni naša igra. Še, kako ne rečem, pravi ritem še lovimo. Mislim, da iz tekmo in tekmo pokažemo nekaj boljšega, tako da jaz upam, da bomo skušali naprej in da bomo do Litve bili povsem pripravljeni. Kaj pa se je vseeno dogajalo danes z vami? Taktične zamisli selektorja Markoviča niso uspeli, mogoče niste upoštevali? Ja, košek je taka, igra žogo, tako da ne uspe, tako da igra dobro obrambo, mi nismo bili pravi, tako da to je vse razlog tega, da nismo dobro zmagali. Upam, da bomo jutri popravili te stvari in da bomo za to tekmo za tretje mesto zmagali. No, kljub temu ste bili blizu, ne? Ena zadeta, trojka več, pa je bilo mogoče drugače. Ja, mi smo pokazali smo, da lahko igramo vsem ekipami, ne? Smo mladi, dosti igramo, Božja nam daje velik priložnosti, tako da to izpoštujemo, mi vračamo. Iz vsake tekme se nekaj novega učiti, tako da jaz upam, da bomo pri druge tekme, da bo šle v naše koristje. Zdaj pa še šlo njihovo zasluženo, tako da mi gremo naprej. Je bilo v slačilnici, kaj vroča, kaj vam je dejal Malkovič? Mislim, kot vsak trener je rekel, je, da sigurno se videl, da prve počet so to, ni bila naša igra, tako da dal nam je svete, da igramo bolj, da igramo bolj trdo v brambi in da probamo se odlepati od Hrvatov. Kaj z nogo ide? Ni noga, bok je. To je že stara pletalja poškodba iz Španije, zdaj, ko smo bili na tem prvenstvu do 20 let. Padl sem, spet sem obnovil to poškodbo, tako da meni je zdržal. Ja, bomo to čim prej tale pozdrav in spet biti tukaj. Kaj to pomeni, koliko časa? Jaz bom probil jutro že trenirati, bomo videli. Klin se skinu izbijati, tako da imam tako probil, bomo videli. Igral pa ne bi še? Bomo videli, to je proces stvar trenerja, kar bomo rekel, koliko ne.